z mojo partnerko potujemo po svetu, odločila sva se, da greva po svetu v teh norih časih. Ne? Mogoče smo res malo nora, ampak to so po drugi strani pa nepredstavljive izkušnje, ne? Kot naprimer izkušnja zdaj, ko smo v Mumbaju pristali v karanteni, v prisilni karanteni za 7 dni. Ne? In v hotelski sobi in to je res en tak zelo, zelo neprijeten občutek. In ko se to potem vprašaš, ko tako potem doživiš, ne, kako v bistvu si prisilno strpan v eno sobo, kjer mimo grede, ne, še okna se ne da odpreti. Ne. Zato, ker je pač hotel bil tako dizajniran in potem nekako se ti zasmilijo vse živali, ki so bile prisilno zaprte. Ne. Ali je to v živalski vrt, ali je to v neko v nek hlev in potem tukaj na lastni koži občutiš, kak boleč občutek je to, ko lahko samo gledaš ven na svobodo, prisilen si pa tukaj noter, pa dejansko ne moreš nič narediti. Ne. Tako da ena taka zanimiva izkušnja, no? Zanimiva izkušnja in v bistvu kako nizka vibracija se ustvari s tem, ko se ti to zgodi. Ne? In zelo, zelo velik izziv za tvoj um in za to, da obdržiš to visoko vibracijo pri sebi. Ne? In v bistvu, koliko mi to, ko naredimo to živalim, ko jih zapremo, ne? Še posebej, ok, živalski vrt je mogoče še vse en malo više vibracija, ampak v hlev, ko jih zapremo z namenom, da jih bomo ubili pa pojedli, ne? Kakšna nizka vibracija se ustvarja na celotnem planetu in s tem, ne? To je v bistvu eno tako sporočilo, ki sem jo zdaj dobil, ne? Sicer jaz sem proti temu že dolg časa, ampak zdaj sem pa to na lastni koži občutil in vidim, kak nizka vibracija je to, ne? Pa si lahko zamisliš tiste farme, ki so samo za to narejene. Samo za to narejene. Se pravi, ker v naših hlevih imajo še kakor tok prostora živali. Tam so pa na enem metru, rodijo se, zrastejo na enem metru in potem grejo v klavnike. Mislim, to je neverjetno. Jaz mislim, da bomo morali to res večkrat govoriti oziroma spremeniti.